Teško je zdaj razložiti, gospe dvigalo, zakaj sopen, sopen, podpisujem pakete, švigam z očmi po nabiralniki. Vlečem na ušesa, vem, da ima pošta rad cvetačo. V lončku na hodniku gojim cvetačo. Dal mu jo bom za 50. rojstni dan. Poštar je pomemben, pakete nosi, rad dobivam pakete za pakete. Zdaj vsak mesec na 3000 evrov, ki jih zaslužim z kraju kipcev iz žada, iz manj varovanih osebnih zbirk, da nimo bil še telovadec v sosednem bloku imajo. Poštar ti je povedal, ker mu nosi pakete, ve, da imam 3000 euro habit. Noče mi pomagati, ker bi bil žada, boste vprašali, radovedni ste. A povem, ker ste tudi poslušni, stamino imate, kruh znate rezati, vodoravno je navpično. Kipce kupuje zakrinkana ženska, ki se predstavi kot Marinka. Ki se predstavi kot Marinka, vsakič, ko pritisnem na gumb za pritličje. Čisto mimo grede, enako noče bo.